Spoštovane gledalke in gledalci, spet smo v Južni, Ljubica, danes pa ribe. Prvič delava, ne? Prvič delava ribe, res. Danes jih še ne bova pekla, naredila bova ribe z zelenjavo na coparo. Tako da se kar lotva, jaz te bom prosil, če kar povrsti tole. Se razrežem, tako. Predvidevam, da na koščke. Na kocke, jaz bom pa blanširal paradajz. V redi. Tukaj sem se segrel krop. Preden ga bom dal v krop, ga bom tukaj na vrh še malo zarezal, da bo laže potem šlo lupiti. Tole muho damo ven, se ne bo potem treba s tem ukvarjati. Evo, potem pa enostavno pomagal si bo malo, ker je sen prevroče za roko. Minutko gre v krop, se bom jaz lotil pora. Potem pa lahko kar v vodo. Da, dobro. Tako, da bo zelenjava vlažna. Lepo, ja, da bo vlažna, ja. Dobro. Kuhala bova čim manj vode, ampak zelenjavo pa morava imeti vlažno. V redu. Tako, jaz bom lepo. Pa zakaj je to dobro, da je zelenjava vlažna, Janez? Ker je bova kuhala v lastni sopari, vsem pa nima toliko vlage, da bi jo lahko čist brez kakšne dodatne vlage. Ne smejo pa predolg imeti v vodi, da ne bo voda pobrala preveč vitaminov pa mineralov, ravno toliko, da bo vlažna. Okay. Evo, paradižnik bom jaz kar vzel ven. V redu, jaz sem pa že pri korenčku. In ga dal v mrzlo vodo, da ga šokiram. A se ti tudi kaj šokira, tako daj? Vedno, kadar pridem v oddajo. Na koncu sem pozitivno šokirana. Pozitivno šokirana. Zelo poglej, pozitivno. Poglej, kako se omajk že ločuje. Poglej ga ti, poglej lumpa. Prav fajn zgleda. Nekateri dajo kar v ledene kocke, ali pa v ledeno vodo. Zanimivo, nikoli še to ne zdaj. Jaz bom še zeleno narezal na kocke. Odkar kuham s tabo, je moj mož izredno zadovoljen. Res? Ja, vedno mu nekaj novega pripravim. To je fajn. Sam da je bolj pestro, a ne da? Ja, res. No, poglej zdaj. Pa res. Ko se je lepo vlupilo. Ti nisi samo kuhar, ti si tudi čarovnik, Janez. Bel čarovnik, ne tisti zlobni. Je. Gledalce pa vsem opozarjava na to, da naj spremljajo nagradno vprašanje, spremljajo naj na to, kaj delava, katere sestavine uporabljava, ker nagradno vprašanje z lepimi nagradami čaka. Tako. In tisti, ki bo pravilno odgovoril, bo seveda prišel z Janezom tudi kuhat v našo. Lahko temu rečeva že domačo kuhinjo, zdaj sva se že kar pošteno navadila, privadila. Jaz sem že tukaj skor doma, skor več kuham tukaj, kot doma. Potem pa žena ni več vesela. Za razliko od tvojega moža, po moje res ne. Dobro, glej, zdaj bom pa jaz te sestavine enostavno noter. Tebe pa prosim, če lahko narežeš še par rezin limone. Tako je nek šest, da bo lepo dala gor na tele. Ribice. Dobro. Sicer pa kakšno ribo imava? To pa te nisem vprašala še. No, zbava losos. Losos, super, fino. Je pa vsem kakšna je, samo da je taka dost mesnata. Dobro, super. Da ni preveč. Sicer pa bi zelenjavo lahko katerokoli zraven kombinirala verjetno, tudi, ne? Tudi, kar pač po okusu komu paše. Da še dava kakšen namik, ne, za naše gledalce in gledalke. Evo, da dam še tale paradajz noter. Dobro. Zdaj imava pa sam še eno zadevo. Okay. Tole cedilko bom jaz lepo namazal, prej malo z oljem, zaradi tega, da se nama file ne bo preveč prijel. V redu. Takole. Evo, jaz bom ta dva fileja še napol prerezal. Odlično. Takole pa dal noter. Tebe pa prosim, če to malo začini s soljo pa poprom. Ok. Kakšne lignje bi lahko tudi pripravljala, Janez? Lahko, ja. Zdaj, za naslednjič, recimo, namikne. Mi toliko všeč kuhana riba. Ja. Rajši pečeno, tudi do tega prideva. Pa, popram, evo. Tako, zdaj pa samo še... Limonco. Limonco, lepo obloživa. Ker je riba zelo nežna, pa zelenjava, ki so jo dala noter, tudi danes ne bova kuhala na hitro pokrovko. Dobro, ampak... Bova kuhala z navadno, le, da dala bova pa ribo kar takole noter. V tole cedilko, da se bo lepo vse tej sopari kuhala. Zanimivo. Pokrila bova z navadno pokrovko. Nastavila na 20 minut. 20 minut pa zato, ker imava noter krompir. Tako. Dava gor, poiščeva korenček, kuhanje, dava na avtomatiko. Tako.
Evo. Ribica je pečena. Pečena? Ne, kuhana. Kuhana. Veš, tole je bolj dietna jed, veš. Kako zgleda? Luštno. Luštno, ne? Ja. Super. Diši? Po ribi. Jaz te bom priprosil, samo še malo, če začiniš soljo pa poprom. Ja. Tako da ne bo. Tisar je malo od ribe tudi noter padalo. Malo, ne, ampak nipa. Pa limone, pa tistega, ampak vseeno. Malo popopram. Dobro, ne preveč. Ne, vredno, jaz bom še mehan premešal. Kar izvoli. Tole je zelenjava. Pa še en lep kus ribe. Krasno. Izvoli. Najbolj me ribica zanima. Jaz bom poprobil zelenjavo, da vidim, če je... No, dajva. Krompelje lepo kuham. Bo? Odlično. Super. Dober tek tudi vam, pa se vidimo naslednjič.